Jaz bi jih pozel v naslednje nasvete. Prvič, odločite se, kam, na katere trge in zakaj vstopiti. Da si odgovorite na prvo vprašanje, se morate zbrati podatke, morate narediti analizo, narediti selekcijo, določiti prioritete. Tretje, bodite hitri in prilagodljivi. In četrto, nikar se ne ustrašite trdih zahtev prvih potencialnih poslovnih partnerjev. Bodite iznajdljivi, iščite priložnosti z njimi in potem nikako ne pozabite na dodano vrednost vašega izdelka, storitve, ki jim jo ponujate. Najprej je treba imeti trikotnik vedno pred sabo, da je kvaliteta 100%, da je rok dobave v okviru dogovorjenega in seveda, da je v časovnem razmerju vse. Ta trikotnik mora biti vse posod 100% in potem imate uspeh na izvozu. No, glavna izkušnja je predvsem ta, da moraš biti zelo podkovan v tistem, kar govoriš. Ne smete ujeti na tem, da nisi na stabilnih tleh in biti moraš dosleden do tega, kar govoriš in predvsem jezik je tisti, kateri moraš govoriti, isti kot ga oni govorijo, jezik kot jezik in poslovni jezik enako.